Evropske volitve 2024. Z vami sta Slavko Bobovnik in Uroš Slak. Dobar večer. Ne, dobro jutro. Da, poslušalke in poslušalci, lepo pozdravljeni v pozemni izdaji oddaje Radio Gaga, nova generacija, ki jo bo vodila danes skupaj s kolegom Slakom. Na slovenskem političnem parketu zaenkrat še nič ne kaže na to, zato sva si rekla, da vsaj midva narediva en korak k spravi. Tako je in zato dober večer še enkrat, ne? Pred več kot 15 leti, ne, smo se povezali prvič za nogomet, potem pred 3 leti, ne, za korono, danes pa se srečujemo tretjič, ne. Kolega se je sicer vmes upokojil, pa če vas zdaj takole izzovem, ne, dragi Slavko, bom rekel dragi, ne, bom rekel, kaj vam je bilo tega treba, no, ne. No, zdaj veš, kako je v penziji. Dol čas, ne, kriganje po Twitterju pa se človek tudi konec koncov naveliča. Tako da sem bil zelo vesel, da so me povabili k sodelovanju. No, tako le malo sem se bal, kako mi bo šlo, potem pa so me potolažili, da se po novem itak vse bere. Ne. Vse se bere, vse ne. Se bere. Vse se bere. Jaz kaj pa imam zdaj, dobro, ne? Jaz pa imam zdaj v scenariju samo 3 pikce, ne. Ja. Potem je pa spet tvoja replika, no, tako da ne vem, a moram zaimprovizirati, a se moram sprostiti, a direktno izvati. No, vredo. Zakaj smo zdaj tukaj? Že dobro. Vrstni red predstavljenih strank bo naključen, to je treba povedati. Tukaj le piše, tako ne, vsej ga bova izžrebala sproti. Tukaj dobro. Imamo kuglice, mogoče malo da slišimo. Ne, požokaj. Požokaj. Tako. No, takole. To se pravi, bova predstavljala liste za evropske volitve, ne? Boš urošti kar prvega izžrebal. Dobro, bom ta prvega izžrebal in prva... Ker nimamo dosti časa, namreč... Nimamo dosti časa. Zelo nakratko bomo izžrebali. Zelo nakratko. Gibanje svoboda. No. Je pod številko 1. No, pa tole pa ni bilo naključno izžrebanje, gospod Slav. Ja, kako da ne? Ne zaveda, se si videl, da sem, ne, po tej... Bowli, ali kako bi temu rekel. No, pa videl si številko, preden si jo izžrebal, ne, jasno, da si želel izbrati. No, pa kako boli. No, že mogoče, ampak številko 1 sem popolnoma naključno prijel, tako da, po mojem, da gremo lahko... Eno leto in pol že gledam ti tvoje vdaje in vem, kako simpatiziraš že z nekaterimi... Ne, to mi pa ne boš učitel. Člani stranke, ne, to pa ni res. Nič ti ne učitel, povem dejstvo, gospod. To pa ni res. No, dobro, pomirite se. To pa ni res. Zelo nakratko smo rekli. Zelo nakratko. Gremo sedaj na štab Gibanja Svoboda. Ja, tam ne čaka reporter Miran Ališič. Miran Ališič, izvoli. Srečo bežim. Spoštovani poslušalci, lepo zdrav iz Gibanja Svoboda, kjer imamo tudi dva predstavnika, Urško Klakočar Zupančič, ja, in našega predsednika vlade, aktualnega, Roberta Goloba, oba pozdravljena. Ja, jaz sem kar tukaj prišla. Ja, smo zehar, da sem jaz, ali sem jaz fejk? Ja, meni zgledaš, kot da si ti, Robert. Da nisem fejk? Da, ne zgledaš mi, prav nič fejk. Za zadnje časa so neke izjave iz strani umetne inteligence, ma kad tu so je, na mene se je umetna inteligenca spravila. Še tu. Ja. Ma spravila so vsi. Pa se spravila opozicija, se spravila SDS, pa se spravila še umetna inteligenca. Še dobro, da nisi ženska, ker potem bi se pa spravili še zaradi tega. No, pa kakšno baro čelo imam, pa tudi to, super, imam bele. Bi te zažgali na grmadi tako drugače. Tako. Ja. Tako. Na kaj je Miran? Lahko postavim eno vprašanje. Postavim vprašanje. Če sem jaz novinar, vi ste, se pravi, gosti, moji gosti oziroma kandidati iz Evropske unije. Zakaj je bil recimo včeraj v Tarči Arčon, ki ni kandidat? Ja, zakaj? Vaše stranke. No, Robert, zakaj? Zakaj? Zna govoriti? Ja. Mislim, ne vem, zakaj je bil. Ker če bi bila jaz kandidatka, bi bila gotovo jaz, ampak nisem. Ja. Ja. Zakaj pa vi niste? Ja, jaz pa sem se odločila, da ostanem tu v Sloveniji, veste, z Brankotom Grimsom imava še določene neporavnane račune, pa bi rada tule ostala. A ne, zdaj sem se spomnil, zakaj je bil račun. Zato, ker vsi ostali kandidati, ki kandidirajo za evropske volitve oziroma za evropski parlament, imajo bolj pametno delo, kot pa nastopiti na tem RTV-ji. Bolj pametno in odgovorno delo imamo v naši stranki in nimamo časa za take stvari. Dobro, samo še zadnje vprašanje. Prosti, ampak tole ti pa prav nič ni podobno, da takole. Še, lako, Se to nisem jaz, to je, sem fejk. To je zdaj bila umetna inteligenca. To nisem jaz drugače. To. Zakaj ste svoje listo sestavljali tako dolgo? Zakaj tako dolgo? Je treba razmisliti.
Pa, je bil kdo oškodovan zaradi tega? Ja. Smo premislili, smo se vzeli čas. In to je pomembno. Ja. Pa to pri nas ne moremo en, dva, tri. Vse nekaj na hitro. Vse in kaj travnja, se potem zgodi, pa pogledajte, kaj se potem zgodi. Tako. Ne? Se pravi, nič se ni zgodilo, oziroma... Ne zgodilo se ni nič, pa tudi obljubljeni smo nič. Tako. To je pa tudi res. Hvala lepa, Urški Hlakočar Zupančič. Kaj zapojem? Pa dajte na hitro nekaj zgodilo. Ne samo nekaj, ker boš to boš te zapela, boš fake zapela, boš bo umetna inteligenca vidiš, zapela. Vidiš, zdaj pa me je minila moja inspiracija. Gremo naprej. Hvala lepa, toliko za enkrat. Hvala in gremo nazaj v studio na Radio Slovenija.